Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Ne govedina, ampak perutnina. Medtem ko se vesoljna slovenska javnost ukvarja z uvozom pokvarjene govedine iz Poljske, se v zadju dogaja srhljiv in za nas mnogo bolj problematičen prevzem perutnine Ptuj strani ukrajinskega giganta MHP. Če se odgovorni pri nas ne bodo zganili, potem se nam obeta katastrofa, namreč, da bomo namesto ptujskih piščancev jedli ukrajinske piščance po kijevsko, futrane z Monsanto gensko spremenjeno koruzo. Poli salama, mi te ne damo. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali Bog, družina, domovina. Zakaj nam Slovencem grozi izumrtje in ali nam lahko proti temu pomaga Orbanov recept na Madžarskem? Po kralju Matjažu oziroma Matiji Korvinu spet madžarski vladar, tokrat je to Viktor Orban, brani krščansko Evropo pred Osmani. Ali je to pravilen recept, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema, Normo Marijo Korošec in Markom Pavlišičem. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Dobar večer. Norma, bi te prosil za začetek, če nam ti predstaviš oziroma našim gledalkam in gledalcem, za kakšne ukrepe se je odločil predsednik madžarske vlade? Orban obljublja ugodno posojilo za vse ženske, ki se poročijo pred 40. letom. In v primeru, če imajo 3 otroke, jim tega posojila pol ni treba niti vrniti. Potem imajo subvencije pri nakupu avta z vsaj 7 sedeži. Ženskam, ki vzgajajo 4 otroke ali pa več, ni treba doživljenjsko pol plačevati dohodnine. Imajo tudi, obljubljali so nova mesta v vrtcih. Pa tudi neko subvencijo za stare starše oziroma, da so oni lahko udeleženi pri varstvu otrok. Evo, sliši se naravnost fenomenalno, ali ne, Marko, ne? Zdaj, vsak prav liberalsko sliši, da bo država delila neke subvencije, pa zastojn kredite, pa kukala v našo spalnico, se verjetno prime za pištolo, ali se motim? Zdaj, na zadeve lahko pogledamo na različne načine. Ne? Zdaj, tak romantičen vidik, ne, je, da sta se spoznala v osnovni šoli, sta se zaljubila, pa potem šla v srednjo šolo, pa potem bila vzdržna do poroke, ne? Po faksu nekako sta se poročila, ne? Načrtovala otroke, ne? In zdaj tu čist prav pride potem, ne vem, da država malo pomaga, da lažje odplačuje kredit ali pa ga sploh ni treba odplačati in živijo srečno družinsko življenje do konca svojih dni. Ne? To je taka lepa romantična zgodbica. Pa še otroci so naše največje bogatstvo, se pravi, če imaš 3, je sam super. Ne? Zdaj, drug vidik je pa morda malo manj romantičen, ne? Da pa je BMW dal ven nov model avtomobila s 7 sedeži. Ne? Aha. Pa si ga je ogledal gospod, ne, pa je malo napumpal svojo partnerko, ne, pa je pol avta že tako odplačen, ga pa še malo popusta dobi, ne, žena ostane z otrokom, on pa pač na 7 zidcih se da marsikaj početi naokoli. Ne. A veš, to je pa zdaj en drug vidik te iste zgodbe. Ne. Zdaj, jaz po prvici povem, jaz težko kupim to zadevo, da država kupuje otroke. Sicer podpiram, da... Plačuje v bistvu jih, ne, ali kupuje? Ma, lej, to, če država obljubi, ne vem, 10, 20, 30 tisoč evrov za enega otroka, ne, to je v bistvu kupovanje otrok, ne. In to nekako težko to kupim. Je pa res, da država vsekakor mora tudi nekaj narediti na področju natalitete, zato ker ne nazadnje družba mora nekako delovati v smeri, da se ohranja. Ne? Zdaj ne me vprašati, zakaj, ker ti ne bom vedel povedati, zakaj, ker to pač tako se mi zdi, da je prav. Ne? In zdaj država nekaj mora narediti in kjeri ukrepi so pa tukaj najboljši. Meni se kupovanje ne zdi v redu, medtem ko recimo kakšna davčna olajšava, ali pa recimo, da imajo starši za otroki čim manj stroškov, to se mi zdi pa bolj primerno. Ne? Recimo, ne vem, da bi dobil zaston, recimo, da bi vsaj vrtec zaston. Recimo, že to bi veliko pomagalo. Ne? Ja, čeprav se veš, prinesi je Marjan Šarec koalicijo obljubil zaston vrtec, zdaj pa podražil ga. Ne? Ampak ok, pustimo to. Nismo Madžarska. Norma, kako je zdaj s tem? Ne? So otroci zdaj božji dar? A je to državna zadeva, stvar pač para, se odloči za otroka, kako je zdaj s tem? Ja, otrok je božji dar in zato ga noben ne bi smel izsiljati. V tem oziru recimo lahko povemo, da pač zame umetne oploditve s pomočjo IVF
metod niso spremljive, ker v bistvu tam dobesedno izciljaš otroka. Ti oprosti, potem, v tem družinam ne bi potem dala tega kredita Orbanovega, če bi z umetno oploditvijo recimo prišli do 3 otrok. Pač to je neetičen postopek, že pač sploh preden se sploh začnemo karkoli pogovarjati. Ampak bi bilo pa več Slovencev oziroma Mađarov, ne? Ja, ampak to je vse, mislim, to je mogoče tema za kdaj drugič. Ja. Mislim, preveč obširno je, no, tle se pojavlja eugenika, pa zbiranje spola, barve, sučkov. Se pravi, sam po naravni poti pač zanositev, vla, v redu, ja, gremo naprej. Drugač pa se, mislim, ja, je itak v prvi vrsti to odgovornost para, ampak po drugi strani mora pa pač država tudi poskrbeti, da bo njen pokojninski sistem funkcioniral, ne. Ja. Pač jaz se strinjam z Markotom, da to, mislim, jaz bi si tudi želela, da bi se ljudje sami, brez da jim država pač neke finančne ugodnosti omogoča odločali za otroka, čist iz tega, ker si želijo imeti otroka, ampak pač v trenutnih razmerah, kakršni so pač pri nas, pa tudi verjetno na Mađarskem je podobno, je pa pač treba eno bolj tako neko krizno intervencijo naresti, ne? Ja. In če bo zdaj ta, če bodo te ukrepi pa subvencije pomagale, da se rodnost na Mađarskem dvigne na en pač nivo, sicer ne vem, koliko ima Mađarska točno, ampak vem, da je 2,1 otrok na žensko, nek tak vzdržen koeficient za narod, da pač ohranja isto število. Tako da pač to bi bilo idealno, če ne bi bilo treba, ampak če pač glede na to, v kakšni situaciji smo se zdaj znajdali, pa meni se zdi to tudi super ideja. No, vse to smo tudi v stranki za glas za otroke zagovarjali na državnozborskih volitvah. Yeah. Takrat so se sicer iz nas vsi delali norca, pa nas imenovali socialiste, populiste, ni bilo, kar ni bilo. Ampak v bistvu pač to so te kratkoročne rešitve, ne se dolgoročno ja razbremeniti neke davčne, ne vem, lestvice dohodninske, mogoče več družinsko dohodnino, pač se mi zdi tako, v enem širšem naboru ukrepov se da mogoče kaj sistemsko spremeniti, ne da dobesedno daješ denar ljudem, da imajo otroke, ampak v taki krizni situaciji, ko je pač, mislim, vse te spremembe, ne, sistemske so, pač sistemske spremembe in glih zaradi tega so toliko bolj kompleksne in zahtevajo usklanjevanje več zakonov, več nekih uredb, več pač sistemsko, no, sistem spreminja in te itak vedno ful naporno, se vidimo, ne vem, zdravstvo ali pa karkoli. Bi pa sam to rekla, pač glede denarja, pač če lahko, recimo, če bi pogledali v Sloveniji, mi financiramo 3000 kulturnikov, a ne? Pač zato imamo dovolj denarja, financiramo Mirovni inštitut, pa Društvo za nenasilno komunikacijo, zato nikoli ne zmanjka denarja, ne? Ka bi pa mogoče kakšni, jaz poznam kolegico, recimo, ki je rekla, ej, če bi midva imela flat, midva bi imela že otroka, a ne? Pa pač v nekih negotovih finančnih razmerah si, se pač zato ne morate odgovorno odločati. V redu, no dobro, zdaj, kakorkoli obračamo, očitno Mađarska ima neko politiko rodnosti, zdaj norma bo verjetno premlada, ampak Marko, ti se pa po moje spomneš ukrepov Janeza Drobniča, ne, ki je bil takrat minister za delo v prvi Janševi vladi, takrat so bili neki ukrepi za družine z več otroki, ne, in nataliteta se je takrat povečala. Kako zdaj ti na to gledaš, skozi časovno perspektivo? A veš, da se ne spomnim tih ukrepov? Tudi ne. Vem, da je družine z več kot tremi otroci, da imajo nek cenejši avtomobil, lahko kupijo z nekaj manj davka, pa potem lahko neko vinjeta je tudi cenejša, ampak kaj, veliko se pa ne spomnim. Ne? Drugi otrok je imel zastonj vrtec. To je bilo pa že kasneje, ni? Ne, so kasneje uvedli. Pa topo obrok, pa subvencije za šolarje. To je bilo vse takrat. Meni se zdi sicer čudno, zakaj nimamo brezplačnih vrtcev in zakaj nimamo brezplačne osnovne šole. Ne? Yeah. Mislim, to, da drugi otrok brezplačno, pa tako, ne vem, vsi ne imajo brezplačno, ne? Ni važno, ali reven, ali bogat, ali kakršen kol, vsi so naši otroci, bom tako rekel. Ne? Družba bi morala imeti neko odgovornost do teh otrok in mi je, bom rekel, res čudno, da tega na nek način nimamo. Ne? Ker kot je prej Norma lepo povedala, ne, potrebni so neki sistemski ukrepi. Ne, in največ lahko naredimo, če bo življenje v tej državi perspektivno. To bi moral biti naš cilj in potem se bo rodnost povečala kar sama po sebi. Ne. Če ne bo otrok, bo rekel, kaj se zdaj dogaja. Ne. Imaš otroka in potem najprej doživljaš travmo pri zdravnikih ne, in v zdravstvenem sistemu, potem gre otrok v šolo, doživljaš travme v šolskem sistemu in potem tako naprej. Ne. To, če to uspemo narediti, da bo ta
rekel, da bo življenje v tej državi perspektivno, potem z rodnostjo ne bomo imeli problemov. Ne? In v to bi morali nekako stremeti. Ne? A pa je današnja družba po vajnem mnenju sploh nastrojena tako, da bi spodbujala družino, otroke, tako naprej. Ni naravnana čist v drugo smer individualistično zadovoljevanje samo tvojih osebnih potreb, vse ostalo, ni važno in tako naprej. Jaz mislim, da to zdravo jedro, ki je tudi zmagalo na vseh družinskih referendumih, je pač še vedno se zaveda pomembnosti družine, oče, mama, otroci, enega stabilnega, varnega okolja, ki je pač optimalno za vzgojo otroka. Sem zdravo jedro se verjetno stara, ne? Zdaj, jaz doskrat vidim, slišim, recimo tudi mlajša dekleta pravijo, do 30. leta bom uživala, pa bom pa začela o otrocih razmišljati. Ne? Ta meja se nekako skozi premika na vzgor, se mi zdi, ne? Ja, itak, se tudi za poroke. Pač poprečna ženska, pač tako, ko se poroči, je, ne vem, koliko 29 let že stara. Ja, Orban je potem tukaj pametno odreagiral, ker je dal 40 let, ne? Se pravi, nikoli ni prepoznal, v bistvu. Ja. Ja, v bistvu, ja. Mislim, vsekakor gremo čez neke določene družbene spremembe in neko bogato ali pa recimo lagodno življenje, ne, morda povečuje to samo sebičnost, da bo rekel, če imaš veliko možnosti lastne zabave, potovanja, smučanje, na morje, pa tako, ja, morda se ti ne da toliko ukvarjati z otroki, ne, in rajš to odmikaš, ne. Zdaj, morda bomo zaradi tega kot družba prišli še v večje težave, zdaj nakazuje se v pokojninskem sistemu, nakazuje še kje drugje, ampak tukaj bo pač prišla evolucija na svoj račun, in bojo pač, rečemo temu, uspešnejši preživeli. Ne? Žal. Zdaj, naši gledalci na Twitterju očitno to temo današnjo zelo osebno razumejo, ker večina bi imela otroke z normo, ne? Če bi bili samski. Ampak predlagam, da si zdaj pogledamo, kako je recimo evropska poslanka Tanja Fajon iz vrst socialnih demokratov odreagirala na to mačarsko politiko. Ne? Ona pač v bistvu ponovila to, kar je Viktor Orban, pač to njegovo politiko je ponovila, ne? In pravi, ker to pomeni več subvencij. Ne? Se pravi, to je odgovor Mačarske na probleme, ki jih imamo ta hip. Ne? Prihodnost Mačarske v Evropi, ki naj bi spodbujala človekove pravice, svobodo, izražanja in demokracijo. Ne? Zdaj, a ste videli pričakovala tako njeno reakcijo ali vam je to presenetilo, recimo? Ma jaz bi tukaj vedno rekel, ne, uzdaj se vse svoje kljuse. Ne. Mislim, naj pove, kaj ona je naredila v Sloveniji za to, da bi ta problem rešila, ne. Pa naj gre komentirati druge. Ne. Zdaj, jaz se ne strinjam preveč s tem z Orbanovimi idejami, ne, ampak lej, ne nazadnje je to Mačarska, Mačari so ga izvolili, on odgovarja svojim volilcem tam in to je v bistvu njihov problem. Ne. Mi se pa ukvarjamo z našimi problemi, ne? No, pa BMW-o, ne? Če sem te prav razumel. Ja, recimo, ne. Okay. Mislim, mene ni niti malo preseneta, glede na to, da se je v bistvu ves mandat pač jo je najbolj skrbel sam za migrante in kako skrbeti za njihove, tako imenovane človekove pravice. Sem bila pravzaprav prav presenečena, ker so ta njihova skupina, ker bodo zdaj evropske volitve, ker so začeli kao neki, ja, za evropejce bomo začeli skrbeti in je bilo prav tako, a res, a smo prišli na vrsto, wow, to je pa res neki presenetljivega. No, zdaj, pri Tanji Fajon mora biti korektni, ona zaradi pač bolezni ne more imeti otroka, se vam ne zdi ta ukrep vse en malo diskriminatoren, ne? Recimo do žensk, ki ne morejo imeti otrok. Ne, zakaj? Ja, ne pridejo do kredita, recimo, ki ga ni treba odplačati. Ne? Ja, ampak zaradi nečesa, za kar niso sami krive, recimo. Ja, njeni otroci pa pač ne bodo vzdrževali pokojninskega sistema, ga bo pa ono vse en deležna, ne? Čeprav ni dala nobenih otrok v pokojninski sistem. Ja, pa se, če jih ne more dati, ne? Se o tem govorim. Ne? Ja, pač ne more dati, nima tudi stroškov pol z njimi, ne vem, meni se to ne zdi diskriminacija. Ja, pol ni upravičena do pokojnine, ali kako ne razumem? Do pokojnine seveda je, se pač plačuje od plače tist pokojninski prispevek, ampak pač, mislim, ne vem, meni se zdi, da je treba ljudi, ki so imeli otroke, ki pač bodo v prihodnosti vzdrževali pokojninski sistem, nagraditi tudi finančno. Ne? Mi smo v našem programu imeli 100 evrov za vsakega otroka na letni ravni za pač recimo upokojence. Čeprav jaz se pa s tem ne strinjam lih najbolj iz tega vidika, ne? Ker to, da prelagamo breme naših pokojnin na bolniku naše otroke, ne? Se mi zdi morda malo preveliko prelaganje odgovornosti na rekel, na otroke. Ne? Dajmo rajš mi poskrbeti za to, da bomo imeli sami rekel, da bomo privrčevali dovolj, da bomo ustvarili dovolj, ne, in pač otroci so pa, ne pa živijo lepo življenje svoje, ne. Bi pa za Orbana dodal še eno zadevo, ne.
Zdaj, naša levica je zelo alergična na njega. Ne? Sej, ja. Lahko razumem, zakaj. Ne? Ampak moramo pa tu vseeno eno stvar spomeniti. Ne? Orban je bil zelo kritiziran zaradi ograje na meji. Ne? Ja. In lej ga zlom, kaj smo mi dobili, kaj imamo še vedno mi na svoji južni meji. Ja. Ograjo, ne? Oziroma, pardon, se opravičujem, tehnične ovire. To je pomembna razlika. Marko. Tehnične ovire. Ne? In kdo je postavil te tehnične ovire? Ne? Ja. Verjetno Janša v opoziciji. Ne? Ali kdo? Ne vem. Ja, itak, bomo razmišljali o tem med oglasi. Si vzamemo kratek premor, gledalke in gledalci, in se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem rodne politike v Sloveniji in na Madžarskem. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Norma Marija Korošec in Marko Pavlišič. Pogovarjamo pa se o tem, ali nam Slovencem grozi izumrtje, ker nimamo politike rodnosti. No, zdaj med oglasi smo vsi trije ugotavljali, če je recimo Norma rezultat te pač politike rodnosti prve Janševe vlade, smo ugotovili, da je ravno malo premlada za to. Ampak nič hudega, gremo naprej z našo današnjo temo. Zdaj, v Sloveniji imamo, kot vemo, negativni prirast, kar pomeni, da več ljudi umre, kot se jih na novo rodi. In to seveda je problem, posebej za en narod, ki je tako malo številčen, kot je naš. Ne? Že pesmi poje samo milijon nas je še. Naš stalni komentator Tino Mamič je recimo tvitnil, da nas grozi izumrtje v dveh stoletjih, če ne bomo kaj resnega storili. Kakšno je vajno mnenje o tem? Nam Slovencem res grozi izumrtje in kako se boriti proti tem? Jaz se spomnim, sicer nimam zdaj v glavi čisto podatkov, ampak recimo, ko so bile kuge, pa so zdesetkale prebivalstvo, so pač se je pol isto nazaj namnožilo. Tako da jaz mislim, da tako v nekem tem preživetvenem smislu problema ni, ampak je pa tako v kulturi, pa v družbi, kakršni živimo zdaj, pa kakor so stvari zastavljene zdaj, so pa pač to lahko v prihodnosti postane velik problem, če bo premalo otrok, da bi vzdrževali pokojninski sistem, recimo. Uh-huh. A so rešitev migracije, Marko, ali kako je s tem? Moramo zdaj poskrbeti, da bo kri ostala čista v narekovajih, da bojo to čistokrvni Slovenci, ali je v bistvu samo važno, da imamo čim več otrok, zato da se bo pač vrsta nadaljevala? Zdaj, številke so tukaj kar zgovorne, ne, in številke kaže, da ja, bližamo se izumrtju, zdaj ne naslednje leto, ampak res čez kakih 100-200 let, ne. Seveda, številčno gledano se da z migracijami del tega rešiti. Ne? Vprašanje pa je, če si to želimo. Ne? Ne na zadnje, verjetno si vsi želimo imeti čim bolj raznolik svet, ne? Kar pomeni, da imajo države med sabo različne kulture, da se lahko potem uplajajo eno od drugo, ne pa da imamo eno zmes, nek konglomerat vsega skupaj. Ne? Mislim, da je fajn, če je svet čim bolj raznolik, ne? Da imamo v Sloveniji bo neko lepe narode noše, ne, na Češkem ali tudi lepe, ali pa še lepše. Sem naj ostanejo na Češkem, če te prav razumemo. Tako. In si gremo mi to na Češko pogledati, ne, in potem imamo v Skandinaviji, ne vem, arijsko raso, ne, kjer gremo pač gremo tam na obisk. Ne? Yeah. In no, vsi vemo, kaj gremo moški gledati v Skandinavijo. Tako. Da, okay. In lepo bi bilo, recimo, da bi tudi indijanci, ne, še vedno bo neko hodili okoli kot indijanci, ne. In tako dalje. Zdaj, ne moramo tega seveda z nekim družbenim inženiringom predpisati, pa to voditi, ne? Ampak mislim pa, da to raznolikost lahko moramo spoštovati, ne? In delovati v temu, da jo ohranimo. Ne? Ne, da bomo na koncu dobili neko zmes, s katero ne bo pa na končni fazi noben zadovoljen. Ne? Zdaj, ta osnovna premisa današnje oddaje, Norma, ne? Če te prav razumem, se pravi, Bog, otroci so Božji dar, družina je osnovna celica družbe in potem domovina je pomembna. Ne? Zdaj, domovina.si, spletni portal, je zelo negativno odreagiral takrat, ko je vaša stranka recimo predlagala podobne ukrepe, kot jih zdaj izvaja Orban na Madžarskem. Recimo zdaj pa njemu zelo poje slavo pri teh ukrepih. Ne? Tudi prej omenjeni nastalni komentator Tino Mamič je recimo zapisal: Orban dela, Plenković o tem govori, hrvaški predsednik vlade, naš predsednik vlade Marjan Šarec pa niti govori ne o tem. Kako si zdaj ti to razlagaš, ta obrat nenadnje? To zdaj
posledica dogodkov zadnjega leta dni ali so kakšni drugi razlogi po tvoje zade? Jaz sem slišala, da bi so domovina nek tak kao neodvisen, ampak v resnici, da je pač to nekako bolj glasilo Nove Slovenije. In verjetno so se tudi takrat malo strašili, da nam ne bi slučajno kaj preveč poskočila priljubljenost, zato so nas pač označili za neke ljudi, ki se enodimenzionalno lotevamo problemov in imamo take populistične ukrepe, pa pač še par takih je bilo. Zdaj pa Orban, ja, Orban, tako ga si rekel, sej sem tudi tweetenla, da pač zdaj mu pa slavo pojejo, o, so dal, mislim, da je bilo celo v naslovu, da rešuje narod, se pravi, zdaj bo Orban nek rešitelj in si mislim tako, ja, wow, hvala, ne, sej mi smo bili pa populisti. Pač ta dvoličnost, je to gre in tako na živce, k, pač, ampak sej tega itak po slovenskih medijih itak na milijone. Je pa verjetno tudi drugačno na splošno prisotno tudi v drugih državah. No. Marko, kako si ti razlagaš recimo to, to dve krščanski stranki, ki bi v bistvu morali imeti tako rekoč čisti program, a je to zdaj neka zdrava konkurenca ali zakaj gre v bistvu? Vsekakor je konkurenca, ne? Zdaj ali je zdrava ali ni, pa glede na to, kar je bilo zaslišati, očitno ni najbolj zdrava. Ne? Je pa razumljivo, pač vsak se bori za svoj prostor pod soncem ali pa v parlamentu. Ne. Bi pa dodal še k nemu, kar si prej povedal, ne, da Šarec ne govori in tako dalje. Sej otrok se ne dela z govorjenjem. Ne. In v resnici je Orban ne samo, da dela politično, on mislim, da je tudi zelo za svojim zgledom kaže, kako se dela narodnosti. Ne vem, ima 4 otroke, če prav vem. 4 ali 5, ja. Za Plenkoviča pa ne vem, koliko ima, tudi za Šarca, ne vem, kako sta tukaj, tako da vsekakor, če želimo povečati rodnost v Sloveniji, dober zgled potegne, ne, bi lahko tudi kaj na tem delali, pa predvsem je treba poskrbeti za ustrezen sistem, se pravi, da, da je za otroke res dobro poskrbljeno. Se pa tukaj spomnim še ene reklame, ne vem, če ste videla pred leti po internetu krožila okoli, ne, da plača babica dopust svojima mlad, mislim, sinu in njegovi punci, ne, da, da pač gresta v kraje, lepe kraje na toplo, delati otroke in tako dalje. Morda je pa s kakšno takšno akcijo, recimo brezplačen dopust v Poreču za vse med 20 in 30 let, ne, morda bi s tem kaj več lahko dosegli še. Ne. Ti si kaj doskat v Srbiji, Marko? Nisem mogel. Sprašujem zato, ker župan Jagodine v Srbiji ima točno take ukrepe, kot jih ti zdaj opisuješ. Ne? On pošilja pare na zastojn dopust na grško obalo in če pride potem nazaj zaročena in če je punca še noseča, imajo potem tudi neke ugodnosti, dobijo službo v občinski upravi in tako naprej. Ne? Tako da očitno zgledi vlečejo. Ampak zdaj Srbi skrbijo za Srbe, Mađari skrbijo za Mađare. Kako je zdaj z nami Slovenci, če se še niti dve krščanski stranki ne morata med sabo zmeniti, na kak način bi tudi pri nas spodbujali rodnost? To niso preveč dobri obeti, ne? Norma, tebe gledam. Mene? Ja, pač meni je, mislim, tudi ne vem, no, se misli, da Nova Slovenija tudi ne zagovarja teh stvari, ki ne bi jih krščanska demokracija zagovarjala. Naprimer, sem, kaj? Ja, recimo Tonin je enkrat glede pač vprašanja smrti nerojenih otrok, rekel, kao, kdo sem jaz, da bom drugim govoril, kaj ne delajo, ne? Pač tako, ne moreš tega reči kot kristjana, ne? Pač ne moreš. Ne moreš, ker je pač, ne moreš reči enmu, ja, vse mi je, če delaš narobe. Vse mi je, če pač narediš nekaj, kar boš verjetno obžaloval do konca svojega življenja, ampak ne bom ti zdaj rekel, da ne smeš delati, niti ti ne bom povedal, zakaj je to narobe, ampak pač deli, kar hočeš. To zame ni način, ki bi ga jaz odobravala. No. Ampak se mi zdi, da se Nova Slovenija toliko spotika, ali ne vem, neke probleme imajo že dlje časa, no. Ne vem, kaj nekaj od znotri po mojih prav. Skratka, neke enotnosti tukaj ni, ampak predlagam, da si zdaj pogledamo eno fotografijo in bi jo vprašal, a je to po vajnem mnenju tipična slovenska družina? Vidimo cela kupica otrok, dva, ne? Mati skrbi za njih, oče, ne vem, bere časopis, ne vem, a je to jutranik. Pravljico bere hčerko. Ja, je recimo to nek ideal slovenske družine. Moramo stremeti k temu, po vajnem mnenju. Jaz mislim, da bi definitivno mogli bolj promovirati družine za več otroci,
Jaz sem videla enkrat, v Rusiji imajo recimo veliko na kakšnih, tako kot imamo mi na Prešernovem trgu, Prešernov spomenik, imajo oni spomenik, ne vem, nosečenca z dvema otrokoma pa z možem, ali pa v, ne vem, teh serijah ali pa v reklamah, pač da so v velike družine nekaj čist normalnega. Mislim, da je tudi ena serija, ki nastopa noter družina z, ne vem, 10 otroki in pač koliko se tam vedno nekaj dogaja in koliko se imajo fajn. Take stvari bi spodbudile ljudi, da imajo več otrok, sigurno. Ne pa, mislim, se mi zdi, da tako nasplošno ta generacija moje, recimo, stare mame, pravi tam po vojni, ko so si ustvarjali družine, pa tako, če si imel dva otroka, si bo že tako, no, kva je za tabo narobe, ne? Pa tudi, recimo, jaz sem enkrat štopala, pa ena gospa mi je rekla, da je delala na banki, pa se jo, v tretji je bila noseča, pa se je rekla tako, no, ej, pa kaj, vidva ne znata, pač nadzorovati tega. Pa ona rekla, aj, kdo pomislil, da sta si mi da mogoče želela tega otroka, ne? Ja, v banki pa si ga zihar niso. To ti lahko Marko pove, da banka ne razmišlja na ta način. Marko, kaj ti praviš? Je to ideal slovenske družine? Moramo stremeti k temu, kar smo videli na fotografiji? Pa jaz bi rekel, da se dajmo čim manj ukvarjati s tem, kakšen je ideal, pa hrepeneti po nekih idealih. Ne. Družba mora poskrbeti za perspektivo, zato da bomo dobro delali, da se bomo vsi dobro počutili v tej državi in potem bojo te stvari kar same po sebi stekle. Ne. Zdaj, tako da ne bi nekih idealov tukaj postavilo. Ne. Zdaj, če pogledamo recimo Kitajsko, ne, oni so imeli tam neki ideal je bil, da so dečki več vredni od deklic. Ja, ne, pa politiko enega otroka Ja, in ko so bolj uvedli politiko enega otroka, je imela to neke zelo čudne rezultate, da ne rečem kak drug izraz. Ne. Tako da mislim, da ne rabimo nekih idealov gledati, ne, da predvsem moramo poskrbeti za to, da bo se v naši državi prijetno, da bo prijetno živeti, da bo perspektivno in se bojo te stvari kar same po sebi uredile. Sej, až ne nazadnje, če pogledamo par tisoč let nazaj, ne, a je kdo ljudem razlagal, kako se dela otroke, pa kaj je treba za to mislim, narediti. Mislim, da Orban o tehnikah ni govoril, bolj o spodbudah. Ne? Ja, pa tudi spodbujati, lej, ja. Ne vem, kako je sicer pri tebi, ne, ampak, a veš, ja. Ponavadi ni treba prav veliko spodbujati. Ja, pri meni je tako, da smo se pri dveh ustavili. Zdaj, če bomo šli še kaj naprej, boš pa pravočasno upoščeni. Tudi pri meni smo se pri dveh ustavili. Izhajam pa iz družine, kjer nas je bilo 6 otrok. Ja, evo. Norma, a ti že kaj našrtuješ družino, tako mi grede? Ne še. Ok, no, ampak še imaš čas, ne, na Madžarskem celo do 40. leta. Zdaj, tisto fotografijo, ki sem vam jo prej pokazal, ne, je prav, da povemo vama in tudi gledalkam in gledalcem, to je fotografija iz priročnika orodnosti nacistične Nemčije, ne, in je pač zgled arijske družine. Zdaj, to izhaja iz njihove, bi rekel, doktrine iz 19. stoletja, Blut und Boden, ne, se pravi kri in zemlja, ki se je potem razvila v teorijo o življenjskem prostoru, se pravi Lebensraum, ne, arijska rasa mora zavzeti nazaj svoj življenjski prostor, da se bo lahko razvijala in tako naprej. A se vidva ne bojita, ne, ob vseh teh Mađari bojo rabili svoj Lebensraum življenjski prostor, ne, Italijani bojo rabili svoj življenjski prostor, Nemci rabijo svoj življenjski prostor, a ni to neka nevarnost potem za Slovence, če bomo še mi začeli govoriti o svojem življenjskem prostoru, ker si ti otroci, ki jih bomo imeli zdaj veliko, bojo morali nekje živeti, bo to vodilo v neke konflikte, ne, lahko. Mislim, da je ful prostora. Pač meni ja, se ne vem, ne di... če ga je toliko velik. Ja, seveda, da ga je. Pač jaz sem, mislim, to, recimo, to so zdaj Nemci že slej na meji Recimo, Nemci so ga imeli premali temi... pred 200 leti, a veš, pa jih je bilo bistveno manj, ne? Ja, ne vem, kako so bili Nemci. Jaz sem za Slovenijo, pač koliko je tle praznih hiš, koliko se vasi praznijo, vsi grejo v mesta, pač vasi so praktično neposeljene, oziroma živijo tam 60 plus stari ljudje. Ja, sej po moje, če bojo živeli na vasi, bojo res rabili vse te subvencije pa kredite od Orbana, ne? Lej, trendi, ne? Trendi kaže na to, da s tem življenjskim prostorom v Evropi ne, ne bo prav hudega problema. Ne? Če bo problem, bo problem zaradi migracije, ampak zaradi tega, da bi pa Evropejci naredili toliko več otrok, da bi s tem nastal tukaj en problem, pa mislim, da trendi ne kaže v to smer. Tako da tega nas nekako ne rabi biti strah ravno. No? A niso une evropske, ena, jaz sem videla enkrat en dokument, da so v Sloveniji pač videli v bistvu potencijala, da tle živi 18 milijonov ljudi. A res? A še kdo to, jaz imam, ja, mislim, da ko so govorili o teh migrantskih kvotah, so kukar v tem smislu. 18 milijonov ljudi, a to gotovo ne Slovencev, verjetno, ne? Ja, pa ne, na tem ozemlju bi lahko živelo 18 milijonov ljudi. Težko, 100 prebivalcev na kvadratni kilometr ima Slovenija,
Mongolija ima enega cirka, zdaj te bolj naseljene države, pa tam mislim, da 300-400. Da... To je zdaj verjetno, koga vprašaš. Ne? Se pravi, da ko v Pekingu poveš, koliko nas je Slovence, vprašajo, kjer v ulici živimo. Ne? Tako, tako. Bloku. Ja, bloku, dobro, ulica. Bi pa rekel, to je eno alternativo. Jaz pa vsakič, ko grem recimo na Šmarno goro, pa pogledam dol, se zamislim, koliko recimo volčjih družin je na tem prostoru živelo. Ne? Verjetno na celem področju Ljubljane je živelo, ne vem, 5 volčjih družin in to je bilo to. Ne? Mhm. Zdaj se nas pa drenja 350 tisoč ljudi tam dole. Zakaj si pa ravno volke zdaj umenil? Ma, da, lahko bi tudi lisica, pa jelene. Kolje, nedolžne jagnjeta, to manj te imam na sumu zdaj, da boš nekam zapela. Tole. Ma, lej, lahko bi bili tudi kenguruji ali pa sloni, no, sej. Uh-huh. Ajš, nekaj moraš pač izbrati, ne? Ja, pa dobro, pa verjetno ni vse ena, so volkovi ali smo Slovenci, ne? Neka razlika je. Mislim, je razlika, ne? Človek, človek, volk, ali kako že pravijo temu, ne? Uh-huh. Ne, enostavno iz tega vidika, ne, da, lej, a bi bilo kaj slab življenje, če nas bi bilo popol manj. Pa ne Slovencov, ljudi na splošno, mislim. Ja, ne? Za nas verjetno ne, ampak moramo razmišljati naprej v nadaljevanju vrste. Norma, kako je zdaj s tem? Ne? Zdaj... Jaz ne verjamem v prenaseljenost planeta Zemlja. Ne. Drugače, ne, se mi zdi, da pa pač tisti narodi, ki zdaj demografsko bodo eksplodirali, se pravi Indija, pa pač Afrika, mislim, to je njihov problem, to ni naš problem. Ja. Pač mi smo tle in nas je dost, in nas je premal. Prihajajo k nam, ne? A s tem to postaja tudi naš problem, ali vse ni ja, naš pač problem? Ja, pač vse, mislim, naš problem je, koliko jih bomo pustili, da jih pride sama, ne? Migracija človekova pravica pač ni, nikoli ne bo. Jaz si tudi ne morem izbrati, koga bom imela za soseda. Ja, pač bom imela tistega, ki bom imela, če se bom hotla preseliti, bom mogla pa pač en kup papirjev izpolniti, pa mm-hmm. nekih legalnih procesov dati čez. In pač... Meni je to brez veze. Ja, kako je pa zdaj, sam to še vprašam, preden gremo na drug odmor, uh-huh. papež Frančišek, kako je pa njegovo stališče v zvezi s tem? On zihar zagovarja, da je vsak človek božji dar, glede migracije pa malo tako. Uh-huh. Ajks. Po mojem, da ga bo še srečila pametno, upam. No, če je upanje za papeža, potem je verjetno upanje tudi za nas. Bomo si vzeli še en krajši premor, ampak ne nam uideti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bosta naša komentatorja podala zaključne misli. Ostanite. Dobrodošli še zadnjič nocoj. Norma, Marko, otroci so naše največje bogatstvo, pravijo. A so si to zmislili po vajnem mnenju bogati, zato da se norčujejo iz revščine revnih, ali so si zmislili revni, zato da upravičijo svojo revščino? Jaz mislim, da so si to ne zmislili, ampak da so do te ugotovitev prišli starši, ko so videli, koliko veselja pa radosti prinese vsak nov otrok v njihovo življenje in njihovo družino. Uhum. Se pravi, otroci niso vprašanje denarja, po tvoje. Ne. Okay. Jaz se s tem mnenjem popolnoma strinjam. Ne? Veselje, ki ti ga prinese otrok, je, bom rekel, ga privoščim vsakemu in uhum. Je zelo vredo. Ne? Bi pa vseeno posvaril pred tem, da država naj ne kupuje otrok, da pa naj poskrbi za to, da bo imeti otroke v državi čim bolj, bom rekel, enostavno in tudi, recimo, po ceni, se pravi, vse zauzemam za brezplačne vrtce, brezplačno mm-hmm. osnovno šolo. Ne nazadnje, moja oba otroka sta zdaj že bodo počasi zunaj tega, ne, tako da tukaj ne govori iz mene neko lastno mm-hmm. koristoljubje, ampak mislim, da je bilo to prav za državo. Evo, še ne parkrat bo z mano vdaje, Marko pa boš to prav socialist. Norma Marija Korošec, Marko Pavličič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bila domovinska 242. vdaja Faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bomo komentirali, zakaj slovenska srca vse bolj krvavijo v Venezueli. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.